Letošnja tradicionalna drsalna sezona v Kočevju je že 15. po vrsti. Kot smo vajeni, se je tudi tokrat začela na Miklavževo, v preteklem tednu pa je led v Gaju že gostil prve drsalce. Direktorja Zavoda za šport smo poprašali, kako dolgo sezono pričakujejo in koliko obiskovalcev si obetajo. Začeli smo obratovati 5. decembra. Planiramo obratovanje tja do konca zimskih počitnic, ki bodo na Kočevskem se končali tam okrog 12. februarja. Skupaj bo to spet dobrih 70-80 dni obratovanja, kar mislim, da bo čisto zadoščalo za potrebe oziroma za želje naših drsalcev. Torej bi lahko rekli po teh prvih napovedih, da bo sezona primerljiva s temi zadnjimi? Ja, ne pričakujem. Morda bo sezona celo rekordna, ker v januarju in februarju leto smo realizirali 7500 drsalcev in če pridemo na 10000, bo to že rekord. In v decembru mesecu z dobrim obiskom je torej 10000 letna cifra čisto dosegljiva. Cene ne spreminjamo, glede na, bom rekel, ostala inflacijska gibanja, jih ne spreminjamo. Imamo cene za otroke, ki pridejo do poldan drsati v okviru organizirane skupine, to pol evra za drsanje in pol evra za izposojo drsalk. Popoldan za otroke 1 evro, za odrasle pa 1,5 evra. Tako da cene so še vedno, jaz bi temu rekel, simbolične. In se trudimo, da pokrijemo vsaj del stroškov električne energije. Dejstvo je, da tudi osnovne šole tukaj vršijo del svojega vadbenega procesa oziroma šolske športne vzgoje. Tukaj so športni dnevi. Zelo veseli smo recimo vrtčevskih otrok, ki se pojavljajo v letošnjem in preteklem letu kot naši uporabniki. Tukaj je šola v naravi, se pravi center šolskih in obšolskih dejavnosti. Tako da se dogaja.